Osrednja tema letošnjih Bobrov je bila večkulturnost. Udeleženci so spoznavali, kako pomembno je spoštovati tuje kulture in drugačnost. Predvsem v mladosti, kar je dobro prizorila gledališka predstava Morilec v meni je morilec v tebi, ljubezen moja. What is inside yourself is also the point where you struggle the most. Taknile so se tem, ki se jih druge predstave ne bi, kot je recimo droge, alkohol, čiki, samo zadovoljevanje in zaradi tega mi je bila zelo všeč, ker si je upala to ne scenzurirati in da to predstaviti. Všeč mi je bilo, ko so se igralci povezali z mladino, puberteta, kakor je bilo in vse spremembe telesa in so to prikazali in ljubezen. Mi je bilo zelo všeč, ko si rekli, dotaknili so se nas in naš način življenja. Glasbenik in fizik Janez Dovč je naredil glasbeno gledališko predstavo o Nikoli Tesli in s pomočjo njegovih izumov je naredil tudi nekaj novih inštrumentov, kot so bobni na elektromotor, povezal je sintesizer z žarnicami in pa zaigral je tudi na lasersko harfo in teremin. Od zdaj naprej precej več veste o Teslu, kot ste vedeli, preden ste prišli. Ste sigurno zapomnili, da je bil začetnik robotike, pa da je elektromotor izumil. Najbolj mi je bil všeč robotek, zaradi tega, ker je zelo dobro plesal in tudi ta krogla, ki se mi zdela zelo zanimiv, ko si se jo dotaknil. Veliko mladih pa je obiskalo tudi striparsko delavnico Izerja Lunačka. Če hočeš biti dober, je treba čim več delati, pa brati čim več dobrih stripov, pa probati delati tako pa veliko vaditi. Po zbirki otroške poezije Sonce in sončnice Toneta Pavčka pa je nastal koncert, v katerem so se nastopajoči spraševali o družini in vlogi družinskih članov. Glavna nekak stvar te predstave je to, da bi se otroci naučili oziroma da bi opazili pa slišali veliko novih jezikov. Nas te različni jeziki pa ta različnost nekako bogati. Letošnji Bobri so z bogatim programom gotovo predstavili, da je na svetu ogromno kultur, njihova različnost pa je bogatstvo, ki ga ne smemo zanemariti. Večkulturnost je dobro sredstvo in vrednota za boj proti nestrpnosti, neznanju in strahu.